Dobrodošli v okrogli 10. epizodi nogometnega podcasta VAR. Tokrat jo snimamo v dobrem vzdušju. Slovenija se je uvrstila na Evropsko prvenstvo, kar smo nekako pričakovali in napovedovali že prejšnjič. Tako da cel del športne redakcije, ki se bolj podrobno ukvarja z nogometom, danes z vami, Jernej Suhadolnik, Gorazd Nejedli in Siniša Uroševič. Pa Jernej, če začnemo pri tebi, ki reprezentanco v zadnjih 20 letih spremljaš najbolj podrobno. Dolgo je Slovenija čakala to Evropsko prvenstvo, 24 let od zadnje uvrstitve, od tiste tekme v Ukrajini. Kako si doživel ta stožiški večer? Ne nazadnje je vendarle že bil čas, da Slovenija spet na šampionatu stare celine. Moram te razočarati, da sem zelo rutinsko. Zelo vesel, iskreno vesel, navdušen. To je dober in za naš poklic in zame osebno, ker sem vsak novinar začel kot navijač v mladih letih verjetno in to smo pol verjetno iz večjih zornih kotov veseli, ampak ko si poklicno toliko noter, kot smo mi, enostavno čustva pozabaš, ne bom rekel na FDV, ki ga nisem nikoli obiskoval, ampak najbrž na faksu ali nekaj. Tako da jaz nimam nikoli čustev takih, sem pa zelo vesel, iskreno vesel in zelo zadovoljen nad tem, kar se je zgodilo. Gorazd, Slovenija bi lahko rekli, da je bil prvi polčas rutiniran, drugi morda nekoliko manj, ampak na koncu šteje rezultat, to je tisto, kar je Slovenija od te tekme potrebovala in dobila. Ne? Ja, to je bilo kekovih 90 minut, koliko si jo zamišljal, tako so spalali. Mogoče se ni želel ravno 15 minut mrka ali pa določene obdobja, kjer so Kazahstanci pokazali, da bi lahko celo kaj ogrozili našo uvrstitev, ampak načeloma je bilo to kekova ideja realizirana in Nemčija je tukaj. Nemčija je tukaj, to smo čakali. Ne nazadnje, Siniša, ti kot ljubitelj nemškega nogometa zelo dobro veš, kaj Slovence čaka v Nemčiji, v kakšno nogometno euforijo zdaj po tem uspehu slovenska reprezentanca prihaja, da bo to še morda lepše, kot če bi prvenstvo potekalo kje drugi. Ja, zagotovo, to bo res spektakel. Jaz še vedno trdim, čeprav nisem bil na vseh poznejših prvenstvih, ampak mislim, da je zgled vsem prvenstvom zadnjih 20 let, svetovno prvenstvo v Nemčiji leta 2006, delno mogoče tudi Euro 2008 v Švici pa v Avstriji, v podobnem jezikovnem pa geografskem prostoru. Zgled zaradi tega, ker je sredi Evrope, ker je lahko dostopen veliki večini vseh obiskovalcev in reprezentanc, ker se reprezentanci razdelijo svoje tabore in ker je to država, ki res nogometu, se tudi Anglija, tudi Italija, tudi Francija, ampak res namenja ogromno pozornosti in temu primerno se tudi potrudi za tekmovanje najvišje ravni in zato gre tam pričakovati v vseh mestih prometna infrastruktura, namestitve in predvsem stadioni, bo eno fantastično prvenstvo in je zaradi tega prav sjajno, da je Slovenija na tem prvenstvu. Pa če se bomo do Nemčije še prišli na koncu, ko smo pogledali malo naprej, pa za začetek ostanimo še malo pri nogometu, pri najprej tekmi z Dansko, pa ne nazadnje tudi pri včerajšnji tekmi. Jernej, tudi na Danskem je tekma potekala, bi lahko rekli, pričakovano. Tam je načeloma Slovenija ni imela kaj za zgubiti, vseeno je pa z Kazahstanom v mislih nekako kek pristopov k tekmi. To je tam kaj presenetilo na Danskem. Ja, mogoče to, da jih je še, ne bom rekel, premalo zamenjal v tej neki udarni 11-terici, ampak jaz sem pričakoval, da bo še koga. No, ne zato, ker ne bi verjel drugim, ampak enostavno moraš, po mojem mnenju, na take večere dati noter igralce, ki se ne bojijo na 150%, ne, ker vsak, ki ga čaka čez 3 dni, bomo rekli, tista tekma, ki jo pričakuje kot top, vsak tak se podzavestno ne more 100% noter, ker vsako modrico, ko lahko dobiš, ti prepreči nastop potem na oni tekmi, ki bi mogel igrati. In to se je po moje videl. To, da je dal ven Šporarja pa Stojanoviča, je po moje okej. Se pravi, mogo bi da če koga in potem z unimi na maksimalno, kar se da. Je pa tudi druga resnica, da vprašanje, v katerem primeru bi mi lahko tam gor kaj iztržali. Takej je bilo pa treba pač zmagati. Ja, Remi je bilo premalo in v takem primeru je bilo to
Zdaj gre Kek najbrž že sam sebi na živce s to besedo, ampak je bilo najbrž pragmatično to. Tako da, to je bilo vse v kontekstu te ponedeljkove tekme, tudi to, da se je govorili, da ni bilo v kontekstu, je bilo v kontekstu te tekme, vedeli pa se je, da je to edino, kar šteje, ta ponedeljkova tekma. In tudi zaradi tega so bili v določenem trenutku, po mojem, v krču igralci. Nekaj časa je res bilo, tam 10-15 minut, nekaj časa prvega polčasa, pa predvsem začetek drugega je bilo kar kritično, ampak na srečo se je hitro odzval, Kek zmenjavo. Ja, ta začetek drugega polčasa, predvsem je res po minuti prejet zadetek, si nihče ne želi in tudi takrat je imel Kazahstan še nekaj nevarnih napadov in pa Slovenci so prehitro izgubljali žoge. Takrat je res zavladala mogoče malo, ne bi rekel panika, nervoza pa zagotovo, tudi ko smo spremljali kretnje Matjaža Keka, se ni ravno mirno postopal po svojem prostoru, ampak na koncu je Slovenija vendarle tudi po menjavah pa pripeljala to tekmo do konca, do tja, kamor so si želeli, lahko bi jo morda odločili že prej, ampak že danes je to povsem nepomembno. Ne. Važna je zmaga in evropsko prvenstvo, ki je tu. Je pa, Gorazd, mogoče v igri, to je še kaj presenetilo tu, morda to, da je Timi Jelšnik ostal v prvi postavi. To je kdo navdušil, kdo razočaral? Navdušuje me že nekaj časa, sem Stojanović. To pač moram priznati, tukaj je Matjaž rešil marsikaj. Ali pa kar vse. Težko si zamišljam Slovenijo v drugačni postavitvi in da na tem položaju ni Stojanovića. Malo je bilo srečnih okoliščin, mogoče za kakšnega igralca nesrečnih, ker vprašanje, kdo je sprovociral Keka, da je to postavil pa spremenil. Nekdo, Sam Stojanović ja, sam, malo Stojanović ker sam, ni mogel igrati. pa poškodba enega od igralcev, reprezentantov, ki je mu dala proste roke, da zdaj pa lahko jaz naredim po svoje, kar si mi najbolj mislim, da je. In rešil je in Stojanovića, ker Stojanović v obrambi je rahlo neodgovoren, mogoče ne neodgovoren zaletal in je skozi vesel. Zdaj pa to zacementiral s Krničnikom, oba dva skupaj razmeroma dobro delujeta, še zmer nista 100% v branjenju, ampak to je to. Z njima lahko tudi naprej greš. Prej si, ko si imel Stojanovića, čim si ga dal naprej, je bila panika za vse. Ja, ker je bila luknja od zadaj. Tako, zdaj pa na hitrosti si dobil, na agresiji si dobil. Tudi njemu, Stojanoviću, si dal možnost, da izgubljena žoga ne bo tragedija. Če je on prej bil, ko je bila izgubljena žoga, je bila tragedija. Skozi je bil on glavni krivec. Zdaj pa glavni krivec, da se kaj naredi naprej. Ja, dejansko, tudi odločilen zadetek je zrežiral. Vse je v njegovi režiji bilo. To je taka energija, težko najdeš človeka s tako energijo. Upam le, da bo tudi z leti, z minutami in te izkušnjami tudi zrelost prišla, da glih vsako se pa ni treba zaleteti, pa vsakič nervizirati, ko je prekršek ali karkoli. Ja, pa se kakšnemu rumenemu kartonu izogniti. Konec koncev tudi zaradi tega ni bil v postavi na Danskem. In iz drugih razlogov, seveda. Siniša, je pa, ti si včeraj še malo bolj podrobno spremljal tudi utrip na tribunah, na novem rekordu v Stožicah, ki je padel kljub zelo hladnemu večeru v Stožicah. Je pa bila tudi na tribunah prava energija, v smislu tudi navijanja, ne samo nekaj pozitivnega vzdušja, ampak dejansko je Slovenija imela podporo. Drži. In to je vedno znova dokaz, da mogoče kako stvar v Sloveniji preveč stereotipno jemljamo. Češ, da ta štadion ni to kot prejšnji, da to ni to publika kot je v Mariboru, Neta ali pa ne vem, v Murski Soboti, tam pač reprezentanca ne more igrati. Nikakor zaradi razmer na štadionu. Tako da čim se vidi neka pozitivna energija v ekipi in se naniza nekaj dobrih tekem, je potem naše športno občinstvo, ki je vendarle lačno močnih reprezentančnih tekem v katerikoli športni ekipni, športni panogi, se zbudi in pride in vidi to željo ekipe, vidi to postavitev, ki obeta nekaj in vidi tudi možnosti za končen dober rezultat. In zato so se seveda tudi že takoj po tekmi začele razprave, kako v Nemčijo, kdaj v Nemčijo, kako do vstopnic in
tako naprej. Tako da nimamo te kontinuitete, kot ima recimo Danska, da bo vedno parken razprodan ali pa skoraj. Ampak vsaj te valovi so in to je tisto, kar nas vsaj to lahko veseli. Drži. Je pa se tudi zdelo v tem večeru, da je pa nogometašem in tudi publiki se nekako odvalil nek kamen od srca, da so zdaj naredili še zadnji korak, se uvrstili v Nemčijo, kar so vsi želeli. Ne nazadnje smo to videli tudi na novinarski konferenci z izjavami Matjaža Keka, ki tudi ponavadi ni tako dobrovoljen, kot je bil tokrat. Pa vendarle je pa mogoče bila njegova prva izjava zanimiva, ko se je v prvi izjavi zahvalil vodstvu nogometne zveze, da mu je dalo 5 let miru, preden je nekaj dosegel, kar v današnjem nogometnem svetu je bolj izjema kot pravilo. Je morda tudi ta kontinuiteta pripeljala do tega, da smo lahko zgradili ekipo iz jedra, ki se ni zdel tako obetaven, kot trenutno zgleda. No, treba nekaj reči, zdaj 5 let ni dolga doba za uspešnega selektora. Matjaž Kek vmes ni bil uspešen, tu lahko iščemo to izjemo, da je ostal 5 let. Če bi bil uspešen 5 let, da ne bilo. Da imaš selektore po 10 in 15 let, ki so res v neki kontinuiteti. Tako da jaz verjamem, da se je upravičeno zahvalil nogometni zvezi. Lani, če smo realni, bi predsednik Radenko Mijatović zase naredil boljš, če bi selektorja zamenil, govorim čisto striktno zase, napram mnenju javnosti ali pa poziciji v nekih teh medijskih miljejih. Tako da tam, ki ga je zadržal, je več tvegal, kot če ga ne bi. In tako da iskreno se mu lahko Kek zahvali in očitno sta naredila oba pravilno potezo. Tam po tistih 2 tekmah doma, mislim, da sta bile poraz v Švedsko, pa potem v Beogradu, ki je bila kar strelski šov domačinov, tam smo kar veseli. Tem je Kek zbolel in tam je veselo vse skupaj. No. Tam se je prelomilo in nobeno presenečenje ne bi bilo, če bi tam prišlo do menjave. Tako da to tudi Kek ve sam, se je dovolj izkušen in dovolj dolgo v tem poslu in do menjave ni prišlo. Zgodba se je zasukala. Tudi s pomočjo pomočnikov, ki jih Kek upravičeno večkrat javno izpostavlja in tudi zdaj jih je, tudi z njim se je posebej zahvalil. In ja, v bistvu tisto, kar je včeraj govoril, vse pije vodo. To ni floskula. On mogoče malo več govoriti kot kakšen drug selektor, ampak tisto, kar je včeraj govoril, je vse pilo vodo in je težko kaj mu oduzeti, tisto, kar je povedal. Tako da tudi dobil je upravičen aplavz in mislim, da je to. Ja, konec koncev je zaradi ene naloge bil tukaj in to nalogo je opravil. Je pa 5 let trajal, seveda. Je, ampak ne nazadnje tudi pri komu drugmu, pa nismo do tega prišli. Ampak Gorazd, pa če se naveževa na zadnjo Jernejevo izjavo, da je trajal 5 let, pa še kaj več. Ti si zadnjič napisal v kolumni, da je ta uspeh vendarle težko enačiti s tistim prvo uvrstitvijo na Euro. Ampak ne glede na vse, ko pogledamo, je to eden od vrhuncev slovenske reprezentance, kakorkoli ga obračamo. To ni, v tem ni debate. Pač razmerja so se v teh 20 letih, v 25 letih toliko spremenila, da je tudi to uspeh. Čeprav gre za enkratno skoraj povečanje reprezentanc na evropskih prvenstvih. Če primerjaš s tistimi dosežki, kakšna je bila pot težavnost do tega, to ni primerljivo. Ampak seveda, med tem v 25 letih je tudi konkurenca narasla, konkurenca je boljša. Vse se in zato je tudi 24 nekje v redu. Mislim, da seveda, jaz, ki sem bil takrat malo bližji, to spet drugače gledam. Takrat se mi je zdelo, iz tega zornega kota zdajšnjega, neprimerljivo to ali prej. Ti takrat v Katančevem obdobju pa Zahovičem, da prideš ti na svetovno, evropsko, ne morem verjeti. Je pa tudi Kek prišel na svetovno s 13 reprezentancami iz Evrope. To je fenomen. To, da je Slovenija bila takrat v Afriki, ena od 13 evropskih reprezentanc, to je res. Sploh ne predstavljam, kaj bi mogla zdaj Slovenija narediti v Nemčiji, da bi se približala temu dosežku. Ampak načeloma, če gledamo to pot do evra, imel da je toliko srečnih in naključij, da tudi z nesrečami nekje, da je res zanimiva ta pot. Začenši od žreba, ko smo rekli, da je najlažji na svetu, kar je res,
ampak je hkrati tudi najtežji, ker isti pristop in isto razumevanje žreba so imeli Finci, Kazahstanci, Irci, pa mi. Se pravi, 4 reprezentance so isto govorile o tem, kako je to naša priložnost. In najtežje je takrat, ko imaš ti 4 enakovredne, ki isto razmišljajo. 4 enakovredne, pa San Marino, ki je vsem oddal točke. Ampak vsi so štartali, to je pa naša priložnost. Ne? In vsak od teh je mislil, imamo lahko skupino, oziroma mogoče oni ne, ampak navijači in vse. A na koncu je izpadlo to, da imaš ti 4 najlažje nasprotnike možne, najtežji. Edini Danci so zgodba za sebe. Ne? Danci pač izpadali tako, da imajo isto pika mi, ampak to so te velike reprezentance, ki se eni pravijo, da se šlepajo, ne? Jaz mislim, da se ne, ampak da je to za njih rutina. Hrvati so že na tem, ne? Da se zadnja leta ali pa zadnjih 20 let šlepaš se en kvalifikacij, 10 kvalifikacij se pa ne šlepaš. Ja, potem pa, če te vsake črata se pravi, in tukaj je bilo enih tok na ključi, na katere pa moram priznati, imel znal odgovoriti, Kek, kljub temu, da je dobil veliko bonusov, ne, je imel malo te sreče, ampak vsakič je kar dober odgovoril. No. Imel odziv, njegov odziv bil vedno kar pravšen. Tako da, to je to. No. Siniša, mogoče še tvoj pogled na Matjaževo vodenje reprezentance, mogoče tudi v primerjavi z njegovim prvim vodenjem reprezentance. Je tudi Kek zdaj po uspehih v Mariboru, Reki, z reprezentanco bolj zrel trener v njegovih najboljših letih, če tako rečem. Definitivno je zelo zrel trener, pa kar se mi zdi sploh za trenerje, recimo nacionalne reprezentance, zelo pomembno, da je očitno izbral učinkovit strokovni štab. Da to ni naključno, da ga on toliko, kar to meni, vsega ni omenil samo na včeraj. Včeraj ga pač na začetku novinarske konference se noči omenil. Ampak on ga veliko omenil tudi med sezonom, predvsem dobro, pač slovensko občinstvo najbolj pozna Boštjana Cesarja in Milivoja Novakoviča, kot dolgoletna reprezentanta. Ampak on omenil še vse druge. On je neštetokrat že omenil Luko Brkljačo, hrvatskega strokovnjaka za telesno pripravo. In je pomembno to, da si on v vseh teh letih delovanja na trenerski klopi že sestavil en svoj mozaik, kako mora delovati ekipa ob igrišču, ne samo na igrišču. In to je njegova velika prednost tudi za prihodnost. In tako delajo veliki selektori. Recimo, ko je Jürgen Klinsmann vodil nemško reprezentanco presenetljivo dobro na svetovnem prvenstvu doma, ampak ona takrat res imela eno menjavo generacij in je bila daleč od favoritov, je vedno znova poudaril vlogo Jogija Löwa, ki ga je potem nasledil, ker je on bil njegov prvi sodelavec na klopi. Tako da ogromno se je Matjaž Kek naučil in v državni reprezentanci in v tistem res sanjskem obdobju na Rijeki, tistih 5-6 let, in kasneje in v teh porazih slovenskih reprezentantov, ki so sledili, tako da ni to vse skupaj naključno. On je zdaj zrel, z mojega zornega kota, prav zrel slovenski nogometni strokovnjak in zdaj seveda ima naslednji izpit evropsko prvenstvo. No, še bi jaz dodal, se ima 62, tako kot sem 6 let. 61, če nima. Zrel, že enkrat mora biti, ne, mislim, pa tudi že kilometrino. Izkušen, tako. Bi lahko o zrelosti izkušnjami že 10 let nazaj govorili, ker jih je imel. Drži. Se pa nabira. Tukaj je mogoče celo bistveno, še bolj pomembno to, da je Keku uspelo spraviti se pravi v eno poslovno enoto, če zdaj čisto gospodarsko razmišljamo, celotno nogometno zvezo. Tam dihajo vsi to v teh pomočnikih, pa to smo že tudi 100-krat omenili, ampak ni to bistvo zgodbe. Bistvo zgodbe je, da vsi dihajo kot eno. Če bi vi vedeli, s kakšnim avionom smo šli mi v Astanu, če bi vedeli, na kakšen način smo se pripravljali za tekmo s Kazahstanom že pred Kopenhagenom, pač režim poti je bil tak, da je bil kdo nezadovoljen, med njimi tudi jaz, ampak to ni bistveno. To je bilo vse v luči rezultata, ki je resnično del posledica ene ekstremno organizirane enote med reprezentanco A in NZS. To je cel servis, ki še po mojem nikdar ni toliko enotno deloval kot zdaj. To so take stvari, ki se niti ne opazijo, ki so pa zelo pomembne za pripravo na tekmo, za počutje igralcev, za potem posledično uspešne treninge, ki so temelj in tako naprej. To je ena taka enota in celota, ki je verjetno javnosti nevidna. Je pa ekstremno pomembna, verjetno celo ključna. In
to je treba izpostaviti. Zdaj, če se pa vrnemo še na prejšnjo vprašanje o domnevno lahkih tekmecih, verjetno smo mi pa Srbi res najlažjo skupino na papirju, ne, tako na vides, ampak treba vse nekaj poudariti. Mi smo prvič doslej ostali neporaženi z Dansko, prvič doslej premagali Finsko in prvič doslej zmagali v Belfastu. Pa smo že z vsemi temi velikrat igrali. Tako da ni bilo prvič, da smo imeli take tekmece, je pa prvič se zgodil marsikaj novega, ne. Tako da jaz bi vseeno mislil reči, da smo naredili en korak naprej znotraj miljeja, ki ga nismo doživeli prvič, smo ga že kdaj imeli. Da je pa skupina lahka, je pa dejstvo. Če pogledam našo ali pa srbsko, to je verjetno res na dnu kakovosti. Ne. Kaj vse bi lahko dobili z prvega bobna, kaj vse bi lahko dobili z drugega bobna, pa smo Fince pa Dance. Ne. Tako da kle smo imeli malo sreče, ampak to je potem treba izkoristiti. Ne. Tudi, se pravi, nismo imeli prvič teh tekmecev. Tudi že kdaj prej, tako je. Tako da to je, se mi zdi, kar neka zgodba o uspehu, kar je pa najboljš ekstremna priložnost, ekstremni manevrski prostor za rast je še pred njimi. Tukaj, če bojo znali to pripraviti, bojo za naslednji ciklus res dobri. Ja, kar se tega tiče, predvsem v igri, jaz upam, da bo Se o tem govorim. to, Nekih dvojnih podaj še ni. Ne, to hočem reči. Pa tega. Matjaž se je pač nazaj nogometno vrnil. On niti ni sledil trendom, niti jih ve, da jih ne more. Slovenija ni ta, ki bo postavljala trende. Lahko jih postavlja za vse primerne reprezentance ali še slabše. Ne. Mi smo se pač vrnili neki miksu Katanca in samega Matjaža z njegovo reprezentanco afriško, previdna, pragmatična, nobenega nismo nažogali, po domač povedan. Prej smo bili nažogani, ampak smo bili pa blazno konkretni. Da si pa blazno konkretni, rabiš pa kvaliteto na pravem mestu. In on je to začutil, ali je ona, ali je to ekipa sama ven vrgla. Imel si golmana, vezna vrsta, rečemo, da sem izpostavil Stojanovič, ampak je bila zelo kompaktna, pa imel si Šeška. Pol zraven drugi so pomagali, ampak imel si tisto osnovno sredino, ki se je začela pri golmanu, potem se je pa začela postavljati obramba, malo je imel srečo, naprimer Biola, ki ga je sicer ves čas forsiral v vezni vrsti in na koncu mu je Udinese pokazal, Da je obramba treba dati. in ga je dal na štoparja. Se pravi, imel je pa to kvaliteto, da je to sprejel, je videl in ni bil odvisen od tega, da bo mesto odločil. On je videl, ne? On je videl, vidim, se tega fanta pa ne držijo tam, ki ga jaz držim. Pa še hvalijo ga, se pravi, da imamo ga nazaj. In tako naprej. In Stojanoviča je tam, pojavil se je Šeško. Bilo je en kup teh zadev, ki lahko reče hvala Bogu. Ne? Ampak je znal na to odgovoriti. Pomembno pa je, da ni silil v neko lepoto, da je v igre, da ni hotel igrati kot ne vem kdo, kadar smo veliki, da mi lahko koga nažogamo, ampak je držal se principov, ki prinašajo rezultate reprezentancem, ki so omejene s kakovostjo posameznikov, širino igralcev in njihovimi sposobnostmi. Pa je to zdaj reprezentanca z dovolj kvalitete, da tudi na Euro konkurenčno igra, pustimo rezultat, za rezultat bo, ampak je lahko konkurenčna. Jaz mislim, da je lahko. Tam bo več boljših reprezentantov slovenske, pa manj slabših. Statistično, se pravi, bomo težko naredili nek preboj, ampak to nič ne pomeni. Mi imamo pol leta in jaz sem prepričan, da slabši ne moramo biti, pa to ne pomeni, da smo zdaj slabi, ampak ti zdaj lahko samo še rasteš. Ti, če imaš napad, no, nihče ni star čez 30 let zdaj, ne? Razen golman bo in to je, ki je pa seveda specifični položaj, tako da ta ekipa je lahko še skupaj 3-4 leta tako rekoč nespremenjena. Ključni vezdisti so celo tam po 25 in sploh ne vidim nekega razloga, zakaj ne bi v tej strukturi z isto organizacijo dela in z isto kompaktnostjo, ne na igrišču, ampak govorimo o reprezentanci znotraj NZS, s to kompaktnostjo, zakaj ne bi napredovali. To bi bil jaz presenečen, če ne bi. Tako da jaz sem optimist, zakaj ne? Tudi na Euro, če ne bomo dobili Portugalske, Španije pa Italije, kar na srečo ni možno. Ja, skoraj. Ampak, z vsakim lahko igraš. Pač na način, na kakršnega igramo, ki je pisan na kožo Slovenije, bil od leta 1999 do danes, kdorkoli je poskušal spremenjati, je pogoril v 2 mesecih in to je to. Na ta način igraš, kvalitete imamo pa dovolj, celo več kot kdaj prej, se mi zdi. No? Tako da jaz se ne bojim.
Kam? Pa še mogoče se Matjaž ve, ne, se eno tako selekcijo je že imel. Pa je na smolo ali pa nesrečo po goru. Po svetovnem prvenstvu, tista reprezentacija, ki je šla v Južno Afriko, je bila v povprečju še vsaj 1 ali 2 kvalifikacije imela pred sabo. Pa se je pač išlo tako. Se pravi, ve približen, kje ali more, na kakšne pasti more paziti in tako naprej. Ne. Drugače, tista afriška selekcija je bila izjemno nadarjena, verjetno je imela boljše posameznike, ki zdaj bila je na vrhuncu, s tem, da vrhunc je še lahko vleklat, pa se ni šlo. In zdaj na podlagi teh izkušenj lahko Matjaž spet. Čakuje, da naredimo neko malo daljšo Tako, zgodbo, ker se da- ne bo v Nemčiji končala. Tako, ne. da- Takrat smo načrtovali vrhunc za Brazilijo 2014. Tako je. Se pravi 4 leta 4 po leta. Afriki. Tako. To je zdaj, če bi zdaj preračunal za evro, je bilo to 28. So bil Handanović je britanski imel- evro. Ne? Tako, britanski evro. otoški Handanović je evro. imel 26 let, Bersa je imel 23 let, niti Kuremah. To so Ja, te so bili vsi letni od 25, tako je. 84, 83, 84. Se pravi 2014. Ne, in to je bilo Cesar je res- bil starejši, pa Ja, pa še Pa to je bilo en Novaković. let. Ja, Novaković je mogoče izstopil, no, vse je, on je, ampak tudi 20 pa 31 letih, kar jih je imel Novaković, ni neka Bil starost. ne, star, to ja, zdaj- tako. Novaković Se pravi, vsi ostali so bili pa mlajši. ona, ne. 79. Ja, To je to. ja 31, ne, se pravi. To je zdaj Harry Kane. tako da- Ampak Novaković je kasneje, Že tako je kasneje. pri Katancu, Ja, dokazal, da bi lahko igral. eksplodirao, ja, tako. Tako da tu neke dileme ni. Ne. On je bil prvi strelec na srečo, na srečo. Nažalost se je poškodoval v Švici, drugače bi bili mi že na kakšnem evru prej. Ja. Ne. Mislim, zanesljivo. No. Drži. To sem prepričan. Pomembno je, da ti na igrišču pokažeš tisto, kar imaš. To je zmeraj, tako kot je Goraz rekel, dodana vrednost slovenske reprezentance je vratar Oblak. Dodana vrednost je recimo ta naš Beni Šeško, ki je res napadalec prihodnosti. Z njim se je zbudil še Andraž Porar, ki je tudi ratov bolj sproščen v novem okolju, kot je bil v prejšnjem klubskem okolju. Mi nimamo nekega nadrežiserja, mi nimamo Luke Modrića. Ampak imamo pa zdaj eno kompaktno zvezdno vrsto, ki dobro delajo drug za drugega, tudi Gnezga Čarin, Stojanović. Meni se obrambi recimo se mi iz tedna v teden bolj dopade igra Jaka Biola, ki verjetno tudi ni naključena. In meni se zdi, da to, kar imaš, na tem gradiš, ne moreš pa sanjati na čem, česar nimaš. Sploh v reprezentančnem okolju, ker niso vsakdanski. Ker nima prestopnega roka. Tako je, Ja. pač fantazista ne moreš kupiti v reprezentanci. tako da- To bi bilo dobro, da bi še odkril, Ja, da bi se kdo naredil, potem mislim- smo pa že neugodni. Jaz se bojim tega. Če bi to bilo možno, Ja, bi jih pokupili v nekem denar. Drži. Ja. Mi jih nimamo, mi ga nimamo. Tako da Tako. pa bi bilo še teže za nas. Je pa res, da pri nas, ko se je pojavil dober tak igralec, ki mislimo, da je pa lahko zvezdniškega formata in za kaj drugega, ne, poruš Ja. homogenost, poruš Če v glavi, sisteme, ki jih postavljaš in gre lahko vse k vragu. Mogoče celo boljš, da ga nimamo. Ne. Ker to pomeni, če imaš enega, je dobro imeti še 2, 3. Ne. Ja, tako da ti Te velike hierarhija reprezentance ne pač sta. imajo. Ne. Drži. Samo z enim Ja. se pa lahko še preveč zadev poruši. Drži, kar smo pa ne nazadnje tudi že videli večkrat. Tako da, pa mogoče Siniša še Slovenci že od včeraj od 22:50 razmišljajo, kam bi najraje šli v Nemčiji. Imamo 10 stadionov, na katerih bi igrali, pa morda Siniša lepo. Vem, da ti ne rabiš, pa vendarle. Kje bi ti najraje gledal slovensko reprezentanco? Pa bom potem še vajo enako vprašal. V Dortmund. Zaradi nogometnega okolja v Dortmundu. A ne, to sem se pohecil. Zaradi nogometnega okolja definitivno v Dortmundu. Bil sem v Dortmundu leta 2006 na svetovnem prvenstvu, bil sem, mislim, da takrat na 8 stadionu, 8 prizoriščih, neprimerljivo, vse drugo. In ni naključna, čeprav je Dortmund v nemškem političnem smislu, socialnem, nemško je zelo pomembno mesto, niti približno primerljivo z Münchenom, Hamburgom, Frankfurtom, Berlinom. Ampak ni naključja, da so dali hišo nemško nogometne slave, da so odprli v Dortmundu. Nikjer ni takšnega nogometnega okolja, nikjer ni in mislim, da ko tisto občutiš je nad nekaj drugega kot druge. Bilo bi, glede na to, da je Nemčija lahko dostopna z Flixbusi, z vlaki, z letalskimi povezavami iz Avstrije recimo, je pravzaprav vse, ki igraš. Zaradi Benija Šeška bi bilo lepo igrati v Leipzigu, zaradi geografske bližine in številnih Slovencev v Münchenu
ali Stuttgartu, drugače pa zaradi nogometnega okolja pa v Dortmundu. Ja, kdor hoče videti največ tekem ali pa ima to možnost, bi mogel biti nekje v Porurju. Ne gre samo za Dortmund, zdaj tam je vsaj ne 4 stadioni, če ne 5. Ti so v krogu 1 ura. Od Kelna, Düsseldorfa, Köln je recimo 1 ura. Schalke, oziroma kaj je to, Gelsenkirchen, Dortmund, tega je ogromno. Ne? Med Gelsenkirchenom in Dortmundom vozi tudi v bistvu S-Bahn, torej mestni prevoz. Do Kölna je recimo 1 ura z vlakom, do Düsseldorfa mislim, 1:10. To recimo lahko v 2 tednih vidiš 15 tekem. Ja. To je izkušnja verjetno edinstvena. Tako je bilo mogoče v Katarju, no, ker je bilo vse na kupu. Sam je bilo okolje drugačno. Ne. Tudi si lahko verjetno lahko potuješ tudi s pivom v roki na vlaku najbrž. Ne samo, da lahko tudi bodo ljudje tako potovali. Zelo hitro mine taka pot. V Katarju lahko sicer tudi, no, ampak je ne 2 minuti. Ja, pa nikoli več. Ampak ja, jaz bi vsem najraje videl, da igramo v Münchnu, ne zaradi bližine, ampak ker bi lahko igrali z reprezentanco Nemčije, kar bi bilo pač. No, kaj lepšega si pa želiti, kot igrati z domačinom na Euro, pa Gorazd mogoče še tvoje. Jaz bi pa Hamburg. Rečemo, še nisem bil, pa vidim, da so kar usekani na nogomet, kar me sicer pa ni v skladu z uspehi, ne, ker da ima kdaj druga liga skozi razprodan štadion, to je 55. Pa kot bogato mesto, ki je verjetno drugo ali tretje najbogatejše v Nemčiji, ne, da ne more sestaviti enega Bundeslikaža. Čeprav nekoč so evropski velikan. Če zraven St. Pauli. To pa Nemcem ne razumem, da tukaj, da z Hamburga ne more sestaviti. Se Schalke zelo problem skoraj. Pa je, San Schalke, se je Dortmund zraven, pa je Sej, rečemo tako, veliko teh klubov zraven. Lahko, da boste vsi prišli na svoj račun, ker moramo opozoriti, da nobena reprezentanca ne bo igrala v istem mestu vseh tekem. Se pravi München, Dortmund, Hamburg, recimo, da dobimo tako grupo, da tam nekaj vajde. Drži. Tudi Leipzig bi šel zaradi vole. Leipzig, tudi kot mesto me zanima, kaj so naredili iz njega. Ja, lepo mesto, Saška. Ja, se zaradi tega, ker pravi, da je en lepših mest. No, mislim, zdaj pa Jernej, mogoče če nam za konec sam še poveš, ker mislim, zdaj smo 21. novembra, Euro bo 14. junija, kar nekaj nas še čaka vmes, pa če mogoče en hiter povzetek tega, kaj slovensko reprezentanco čaka do Eura, kdaj se bodo spet zbrali, kdaj bodo priprave. Prvo dejanje bo 2. decembra, to je žreb v Hamburgu, Gorazdovem Hamburgu, tam bomo dobili tekmece, morda ne vseh, zanesljivo pa vsaj 2 za Evropsko prvenstvo, ker 3 tekmece bojo znani šele marca v tako imenovanih dodatnih kvalifikacijah preko Lige narodov. Se pravi, to je 2. december. Bomo pa v 3. bobnu, ne? Tako. Potem sledi 2 dni pozneje drugo obdobje prodaje vstopnic v UEFA, takrat je treba biti pozoren že dopoldne, tako da kdorkoli želi vstopnico F5 je ponovadi na tipkovnici refresh in samo refreshati na UEFA-ni strani, ko se bo odprlo takoj v shopping, ker se bojim, da bo zmanjkalo za vse, ki bi radi šli, kje 10,000 vstopnic je za tekmo namenjeno na Sloveniji, se pravi organiziranim navijačem slovenskim, lahko dobiš tudi še kje po nekih drugih kanalih, ampak to je to, se pravi 2. pa 4. december. Potem sledi zimsko spanje do marca, ko bodo nekateri igrali dodatne kvalifikacije, mi pa verjetno 2 prijateljski tekmi, ki bosta vsebinsko povezani z žrebom, najbolj se bomo prilagajali na neko reprezentanco, ki bo junija naš tekmec. Konec maja zbor, verjetno še ena prijateljska tekma ali 2, 14. junija štart Eura z petkovo tekmo med Nemčijo in še nekom. In potem se začne vse zares po 3 tekme na dan ali koliko in 3 tekme tudi za nas. In to do 14. julija, ampak tam najbrž brez nas. Tako. Teoretično lahko dobimo skupino Danska, Slovenija, Kazahstan še, ne? Ja, lahko, ker Kazahstan ima Grke, ne? Ali koga? In lahko pride v D, oziroma Koban 4. Teoretično se lahko in tudi teoretično mislim, da Slovenija še lahko tudi uvodno tekmo igra, ker je A1, A3 prva tekma, tako da Slovenija bi bila v 3. bobnu, če jo v boba napoževamo, bo igrala v Münchnu v tvoritev. Siniša ne sme biti dežuren potem ti spet. Generalno, kar si zaželim zdaj čez zimo ali pa da ima
Kek, saj še na 2, 3 ali pa raj 3, 4 položajih res enakovredno konkurenco, da vsak igralec od teh 3, 4 položajev še enega, ki mu močno grozi ali pa mu diha za ovratnik, zdaj misli, da je. To, če bo to imel... Vsi mi imamo to širino v resnici. Ne? Ja, Lahko se marsikdo še naredi dobro. To je res. Kek je tako kot večina teh selektorjev 14, 15, max 16 imen in z njimi kroži. Ne? Ampak mi imamo že, mnoga ne moramo izumta, ne? To, kar je, to imamo, ne? To ni klub, da boš kar kupil pa prestopni rok. Mi imamo znotraj reprezentance nekih zelo solidnih imen v top klubih, verjetno bojo mogoče že januarja še boljših, nekateri med njimi, ampak imamo že zdaj znotraj neke mogoče sem napačno sem povedal, da bi v klubih, kjer igrajo, bili še boljši. Še boljši, ampak ne boljši, kot sem, da res se čutili, da napredujejo. Zapravo, ti lahko si boljši jutri, ampak to ne pomeni, da boš pa čez pol leta recimo, v formi ali pa res napreduješ. Primer. Pa sta bila mlajša, se pravi, zdaj sta starejša, sam 2 bomo imeli. Zdaj, ko sta starejša, verjetno nista slabša, sta po mojem mnenju raje boljša kot prej, ampak recimo, bila je ena sezona Lige narodov, ko je bil Sande Lovrič absolutno naš najboljši igralec. Pa zdaj ne vidim minut. Pa ga ni. Mislim, prihaja noter. Praktično ne. Podobno velja za Miho Zajca. Bil je en ciklus naš z naskokom najboljši igralec. To je bilo pred prihodom Matjaža Keka. Se pravi, to so fantje, ki tehnično so sposobni, ki znajo nogometa več kot si mogoče kdo misel, samo nekaj je treba mogoče vkomponirati. Ne? Se pravi, samo 2 smo zdaj našteli, pa so še kdo, pa imaš v Šturmu, ki je močnejši od naše lige, Avstrijska liga. Ne? Imaš tam 2, recimo en je pač zraven, en ni, ali pa občasno zraven. So neke alternative znotraj reprezentance, ker kdo pa nam jamči, ali pa nam niti ni pomembno, ali pa kdo pa Keku jamči, da bo imel vse te na voljo junija, na katere zdaj računamo. Bog ne dej, da se kje zgodi, ampak pač nogomet je, lahko se. Imamo širok nabor reprezentance in jaz se ne bojim. No. Smo sposobni, bom rekel, preživeti tudi kakšno manjko. Ne. Pa Bog ne dej, sploh ni tema, to niti ne želim, ampak imamo širok kader in to je ok, to je dobro. Mislim, da je to dovolj optimistična nota, da zaključimo za danes, tako da hvala, ker ste bili z nami. Veselje slovensko nogometno se je začelo, bo še nekaj časa trajalo. Mislim, da smo lepo povzeli ta kvalifikacijski ciklus, tako da naslednjič pa se vračamo s klubskim nogometom.